Kako začnem? Ko samo minuto imam? Mi jo skugujemo, smo na rišnici kamero, mazla. Te smo pa posnela čista pravi film. Eni smo mislili, da smo se hecala. To je skrita kamera. Kaka skrita kamera? Če jo pa vidi? To sem jaz. Jaz sem Timček. Jo štam film mora imeti glavnega junaka, jaz pa glavni junak, se to je logič. Glavni junak pa je neustrašen. Aha, tu smo se skugujemo, pa reč kot pod pojsno noter skrila. Hugo je snemavc. Vsak film ima pravega snemavca. Pa če je film pravi, mora glavni junak rešiti žensko, pa je na koncu še kužen. Toto je pa Maggie. Po poklici je, kako se že ono reče, kurba. Ja, mislim, dobra punca je super, najboljša, ko sem zdaj srečal. Samo te ti žare in pa non-stop sere. Pa še agresivni je. Vidva snemeta, vidva tudi to gledeta. Jasno? Je pa tudi res, da mora imeti vsak film enega težoka. Pa če film snemaš, ti moraš tudi nekaj v sebe, da si pravzno žal, da ljudi ne stoji po konci. Kaj mi že, kot sad? Ni. Ma, kot ne morem zdaj bonilti vsega povedati. Vabljeni na zadnjo večer. Medijski sponzor Pop TV.